Dragi prijatelji izobraževanja odraslih, kot predstavnica Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport vas prav prisrčno pozdravljam na današnji regijski konferenci EPALE in zaključni konferenci EPUO. Mene osebno izjemno veseli, da danes v naši sredi lahko pozdravim mnogo gostov, tako gospod Nikeli iz Evropske komisije. Zahvaljujemo se ji tudi strani ministrstva, da si je vzela čas in se nam pridružila na tej konferenci. Izjemno smo veseli, da so danes z nami tudi, dovolite mi reči, naši kolegi iz Črne Gore, Hrvaške, Srbije, Bosne in Hercegovine. V imenu Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport se bi ob tej priložnosti lepo zahvalila obema nacionalnima koordinatorjema, ki uresničujeta evropske pobude, tako EPALE kot EPUO, to je Andragoškemu centru Republike Slovenije in CMEPIUS-u. Obe koordinatorski organizaciji, moramo priznati, odlično vodita aktivnosti in se med sebojno usklajujeta ne samo v Sloveniji, ampak tudi v evropskem prostoru. Dovolite mi tudi, da se v imenu ministrstva posebej lepo zahvalim gospe magistri Zvonki Pangerc-Pahernik in Maruši Bajt ter magistri Andreji Lenc in vsem ostalim njunim sodelavcem in sodelavkam. Hvala za pripravo te izjemno pomembne regijske konference, ki je korak naprej k krepitvi povezovanja in sodelovanja. Hvala tudi za veliko odmevnih dogodkov, ki ste jih izpeljali v preteklih štirih letih, tako promocijskih kot tudi informativnih, s katerimi ste politično, strokovno in tudi najširšo slovensko javnost ozaveščali in obveščali o aktivnostih različnih deležnikov in tudi o možnostih vključevanja v vseživljenjsko učenje. Danes smo se zbrali v velikem številu in vsi tisti, ki vsak na svoj način in tudi po svojih zmožnostih delamo v smeri družbe znanja, ki bo znala obvladovati izzive, ki so pred nami, izzive našega časa. Kot smo slišali na samem uvodu, je predstavnica Evropske komisije jasno povedala, da so v različnih državah pristopi k doseganju teh ciljev zelo različni. Pogosto slišimo, da je potrebno v izobraževanje odraslih vlagati trajnostno. To je temeljni pogoj, ki dolgoročno prinaša koristi na mnogih področjih. Ne samo, če pogledamo zdravje ljudi, srečo ljudi, njihovo blaginjo in zadovoljstvo, ampak ima vpliv tudi na ekonomijo, na okolje in vrsto mnogih drugih učinkov. Ko rečem trajnostno vlaganje v izobraževanje, imam v mislih tako vlaganje na državni ravni, na občinski, na vlaganja strani gospodarstva in tudi posameznikov. Ob tem je izjemno pomembno, kako znamo pravilno umestiti v okvir trajnostnega vlaganja sredstva evropske kohezijske politike. Kako znamo primerno umestiti in ukomponirati v okvir nacionalne zgodbe tudi sredstva Evropskega socialnega sklada.
To je toliko bolj važno, ker sicer prihaja, in temu smo bili priča tudi v preteklosti, do velikih razkorakov in nihanj v obdobju izvajanja dejavnosti za odrasle. Zato je dogovarjanje na nacionalni ravni v prihodnosti toliko bolj pomembno. V svojem prispevku vam bom predstavila ukrepe Ministrstva za izobraževanje, ki uresničuje vse od leta 2016 pobude EPU-a, v zadnjem obdobju pa pobude, ki jih je sprejel Svet Evrope decembra 2016, poti izpopolnjevanja nove priložnosti za odrasle. Za vami je nekaj podatkov iz naše osebne izkaznice, nekaj podatkov, ki jih imamo na ministrstvu vedno pred seboj in jim rečemo moderno predhodne pogojenosti. Potrebujemo jih zato, da na tej osnovi in na drugih osnovah tudi oblikujemo naše ukrepe. Povem naj, da smo na ministrstvu priporočila Sveta Evrope vzeli izjemno resno. Da smo bili vključeni v pripravo dokumenta, v implementacijo in tudi v samo poročanje. Vključeni smo bili tudi v spremembe tega dokumenta. Diagnostika je torej izjemno pomembna zato, da naredimo korak naprej. Najpomembnejše je ugotavljanje izobraževalnih potreb, ki na ministrstvu v sodelovanju z našimi razvojnimi inštitucijami poteka načrtno in stalno. Sodelujemo tesno z izvajalci in njihovimi združenji. Na tem mestu hvala Zvezi ljudskih univerz Slovenije, gospodu Bojanu Hajdinjaku, Maji Radinovič-Hajdič iz združenja ZIS in vsem ostalim organizacijam, ki nam pomagate identificirati potrebe. Tesno sodelujemo tako ministrstvo, še bolj pa seveda izvajalci na terenu, z delodajalci, z občinami, sindikati, zbornicami in tako naprej. Na ta način lahko opredelimo prave ciljne skupine in njihove posebnosti. Posebnosti so toliko bolj važne, če hočemo kreirati prave ukrepe, razvijati tailor-made programe in sodelovati z naročniki programov. V naših primerih so, bomo videli kasneje, to zlasti delodajalci. Izvajanje programov poteka v zadnjem obdobju tako, da dosegamo vse regije v slovenskem prostoru. Vsi naši ukrepi so naravnani na način, da nobena regija, nobeno območje Republike Slovenije ni zapostavljeno. V izvajanje projektov vključujemo tiste organizacije, ki so kakovostne, ki izpolnjujejo kadrovske in ostale pogoje. Na prvem mestu velja omeniti javne organizacije za izobraževanje odraslih v občinah, to so ljudske univerze. Pomemben del odigrajo tudi šole, nevladne organizacije in tudi zasebniki. Krepimo partnerstva, krepimo vse dele Slovenije, z ustvarjanjem in kreiranjem ter ohranjanjem koordinacij. To so naši cilji tudi za naprej. Poudarjam, da na ministrstvu usmerjamo posebno pozornost v manj izobražene in druge ranljive skupine odraslih, katerim z vključitvijo v izobraževanje in dejavnosti izboljšujemo njihove kompetence oziroma zmožnosti,
kvalifikacije in odpiramo možnosti za to, da bolje živijo in so bolj aktivni na trgu dela. Poudarjam, da je ugotovljeno kot zelo dobro to, da posamezne ukrepe med seboj kombiniramo. In sicer tako, da na eni strani poteka razvojna dejavnost, na drugi strani izvajanje ukrepa na terenu. Kombiniramo tudi tako, da odraslim istočasno ponujamo svetovalno, informativno dejavnost z ugotavljanjem predhodno pridobljenega znanja, z ukrepi za izboljšanje njihovih temeljnih in poklicnih zmožnosti. Na ta način tudi ohranjamo aktiven stik z delodajalci, ki so seveda veliko bolj zainteresirani in če dalje bolj zainteresirani za to, da z organizacijami za izobraževanje odraslih tudi tesno sodelujejo. Ob bok temu velja poudariti, da slišimo iz delodajalske strani, da niso pomembne za razvoj posameznika in podjetja kot takega samo poklicne, ampak če dalje bolj temeljne zmožnosti. Na ministrstvu seveda pri vseh ukrepih, ki jih izvajamo skupaj za izvajalci, merimo rezultate in na daljši rok seveda tudi učinke. Za vami so na prosojnici nanizani projekti, ki trenutno tečejo od leta 2016 do leta 2022. Eden največjih projektov je pridobivanje temeljnih in poklicnih kompetenc, namenjen populaciji, ki je starejša od 45 let, ki je nižje izobražena. Pomembno poudarek je na pridobivanju bralnih kompetenc, matematične in digitalne pismenosti ter na poklicnih kompetencah. Ker je dvig izobrazbene ravni tista osnova, ki pomeni, da oseba lažje napreduje in deluje v družbi, financiramo strani ministrstva tudi dvig izobrazbene ravni ter promocijo in učno pomoč tistim odraslim, ki so vključeni v programe za pridobitev izobrazbe. Pomembno je zopet to, da so naša glavna ciljna skupina starejši odrasli in tisti, ki so nižje izobraženi. Ker gospodarstvo potrebuje izpopolnjevanje poklicnih znanj, je naša skrb umirjena tudi v razvoj in izvajanje novih programov izpopolnjevanja za nadgradnjo poklicne usposobljenosti za opravljanje poklica. Pri tem pa tesno sodelujemo z Centrom za poklicno izobraževanje Republike Slovenije, tako pri razvoju programov kot pri njihovi izvedbi. Danes je bilo o vseživljenjski karierni orientaciji že nekaj povedanega. Informativno svetovalna dejavnost ter ugotavljanje in vrednotenje neformalno pridobljenega znanja je proces, ki poteka v Sloveniji usporedno in komplementarno z ostalimi ukrepi. Od leta 2016 do leta 2022 se sredstvi Evropskega socialnega sklada usmerjamo aktivnosti v ciljno skupino vseh zaposlenih, ne glede na predhodno stopnjo izobrazbe. Naš cilj je, da se zaposleni vključijo v katerokoli obliko nadaljnega izobraževanja oziroma učenja, da potrdijo svoje znanje pri uradni instituciji, da ohranijo zaposlitev, menjajo zaposlitev, da ostajajo zaposljivi na trgu dela. In strokovna razvojna podpora Andragoškega centra
Slovenije v smeri promocije, sodelovanja z delodajalci, razvoju gradiv in vrste orodij, ki so potrebni za to, da svetovalna dejavnost v praksi lahko teče. Za zaključek, ker časa več nimam veliko, naj povem, da je pred izobraževanjem odraslih v Sloveniji še mnogo izzivov. Prvič in na prvem mestu naj omenim demografske spremembe. Ljudje dosegajo visoko starost, zato želijo biti tudi dlje dejavni in zdravi. Priča smo priseljevanju in podobno. Govorimo o digitalizaciji in razvoju nasploh, zahtevi in potrebi po novih spretnostih in kompetencah zaposlenih, državljanov in nas kot potrošnikov. Priča smo podnebnim spremembam in drugim okoljskim izzivom, ki ogrožajo prihodnost ter zahtevajo trajnostno gospodarstvo, družbo in spremenjen življenjski slog. V zadnjem obdobju pa je prav, da se temeljito pogovarjamo o rezultatih PIAK-a, ki je pokazal stanje Slovencev in odrasle populacije in kakšne so naše ravni, zlasti ravni bralne pismenosti. V Sloveniji se izteka obdobje nacionalnega programa izobraževanja odraslih, to je prihodnje leto. Pomeni, da smo na neke vrste preizkušnji, ali se bomo znali prav organizirati in sodelovati pri pripravi novega nacionalnega programa o izobraževanju odraslih do leta 30. Na ministrstvu smo v sodelovanju z Andragoškim centrom Republike Slovenije izdelali načrt aktivnosti in mi verjamemo, da bomo s skupnimi močmi tudi zastavljene cilje dosegli. Seveda, pri tem vsem je potrebno upoštevati stanje oziroma predhodne pogojenosti, če želite, tako v Sloveniji, tudi priporočila Evropskega sveta in želimo si nadaljevati, ker mislimo, da je tako tudi prav, vse obstoječe ukrepe, ki trenutno tečejo in se tudi izvajajo. In čisto na koncu naj povem, da so naši največji ambasadorji naše organizacije, ki izvajajo izobraževanje odraslih, zlasti javne organizacije za izobraževanje odraslih v občinah, šole in vsi ostali. Toliko z moje strani.